Lepo pozdravljeni. V Mestnem muzeju Krško je bila na ogled razstava Adam Bohorič, proste zimske urice o latinsko-kranjski slovnici. Gre za razstavo originalnega Bohoričevega dela in predstavlja sklepno dejanje Bohoričevega leta. V Wittenbergu natisnjena slovnica se je ohranila v več izvodih, v Mestnem muzeju Krško pa je razstavljen eden izmed treh, ki jih hrani Narodna in univerzitetna knjižnica v Ljubljani. Imamo prvič priložnost, da izvirnik Bohoričeve slovnice vidimo tudi v Krškem. Do zdaj ta knjiga še ni bila nikoli po naših podatkih razstavljena v tem našem mestu. Razstavo so pripravili v sodelovanju z Narodno in univerzitetno knjižnico, umestili pa so jo v razstavišče Jarnovičeve hiše. Samo razstavišče je pravzaprav v primerjavi z ostalimi muzejskimi razstavami, ki so v tem prostoru danes razmeroma prazno. Mi smo ga napolnili samo z besedilom, ki ga je pripravil predstojnik Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša na Znanstveno-raziskovalnem centru Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Njegovo besedilo smo izdali tudi v priložnostni zloženki. Kot je za gradivo razstave še zapisal dr. Kozma Ahačič, Bohoričeva slovnica postavlja slovenski jezik na častno 9. mesto med evropskimi ljudskimi jeziki, ki so dobili svojo slovnico v sodobnem pomenu besede. Pred slovenskim jezikom sta jo v 15. stoletju dobila italijanski in španski jezik, v 16. stoletju pa potem še francoski, češki, portugalski, valižanski, poljski in pa nemški jezik. Zimske urice, kot Bohoričevo slovnico največkrat ljudsko imenujemo, so izšle 1584. leta, sočasno z izdajo slovenskega izvoda Biblije. Za dr. Kozmo Ahačičem smo se dogovorili oziroma smo ga zaprosili, da nam predlaga, kako naj knjigo odpremo, in je izbral stran, kjer je kar nekaj slovenskih besed zapisanih in potem njihove sklanjatve. Tako da dejansko lahko zdaj v tej slovnici si ogledujemo stran, kjer je tudi kar nekaj slovenskih zapisov in si tudi pravzaprav vsak laik lahko prebere naše zapise. Slovnica je bila namenjena poznavalcem jezika in ni bila nikoli mišljena kot splošni jezikovni priročnik. V prostor, kjer se nahaja vitrina slovnico, so umestili še pogled na mesto Krško. Gre sicer za mlajšo risbo, ki jo je naredil Janez Vajkard Valvazor tam v letih 1678-79 kot pripravo za grafiko, ki je bila potem izdana v okviru slave Vojvodine Krajnske. Odprtje razstave se je udeležil tudi evropski poslanec Franc Bogovič, ki je ob tej priložnosti povedal, da je ponosen, da lahko v Evropskem parlamentu v slovenskem jeziku nagovori 500 milijonov evropejcev. V 16. stoletju smo bili med prvimi 10 narodi tako po svoji slovnici, kakor tudi po tem, da imamo Biblijo v slovenskem jeziku, in takrat smo se pravzaprav zapisali tudi na ta evropski zemljevid. Razstava originalnega Bohoričevega dela predstavlja sklepno dejanje Bohoričevega leta. Z umestitvijo izvirnika v razstavišče Mestnega muzeja Krško pa smo Krčani, Brestančani, Posavci dobili priložnost, da pogledamo resnično v originalno delo Bohoriča, v slovnico, ki nas je zaznamovala in tlakovala pod slovenskemu jeziku, da ga danes govorimo in ga s pridom uporabljamo in smo nam ponosni. Razstava je na ogled do 21. marca, zaradi gostovanja tega pomembnega knjižnega dela so v muzeju prilagodili odpiralni čas. Tako da je muzej odprt za obiskovalce od torka do sobote med 10. in 16. uro in tudi ob nedeljah med 12. in 16. uro. S tem želijo ogled razstave omogočiti vsem zainteresiranim, kljub omejitvam. Na gradu Reichenburg je na ogled razstava Iz rok usta vizualnega umetnika Vladimirja Lebna, ki svoje delovanje realizira v stikarstvu, ilustraciji, animaciji in lesenih objektih. Tokrat se predstavlja z nekaterimi slikarskimi serijami, ki zaznamujejo njegovo delovanje zadnjih nekaj let, ter novimi, še nerazstavljenimi deli, na katerih kot glavni protagonisti nastopajo živali. Vladimir Leben se predstavlja z lesenimi objekti in platni večjih dimenzij, na katerih imajo glavno vlogo živali, ki so njegov stalen slikarski motiv. Njegove živali počnejo povsem človeške stvari, se frizirajo v salonu, plešejo v ritmih glasbe, se vozijo z vlakom, vendar se v bistvu pod to lahkotnostjo
ponavadi skrivajo zelo težke zgodbe, ki jih pa umetnik črpa iz vsakdanjega življenja ali pa recimo jih bere ali pa jih najde v dnevnem časopisu. Tako je recimo Pasje življenje zgodba o potepuških psih v Moskvi, ki so se med razcvetom gradbeništva v 90-ih letih morali iz mestnega središča presediti v predmestja, s čimer so izgubili najboljše vire hrane. In potem so te živali, pač inteligentne kot so pač našle pot nazaj v mesto, ker pač center mesta jim je predstavljal tudi vir hrane, tam so znale preživeti. Tako da so se v bistvu začele dnevno voziti s podzemno železnico v center Moskve in potem spet nazaj. O zavrženih živalih govori tudi serija Ortodoks. Razstavo, ki predstavlja umetnikovo delo zadnjih nekaj let, povzame najnovejše delo Fuga Mundi, ki je nastajalo v času prvega vala epidemije. Lesen podokvir je nekoč nosil nabožno podobo v ljubljanski stolnici. Torej, naslov je Fuga Mundi, kar bi se lahko prevedlo odmaknjenost od pa izolacije ali pa beg od sveta. In v bistvu nakazuje neke prestrašene živali, ki in tukaj tudi recimo so papige, in, ki ne sodijo seveda v nek sakralen prostor. Ne? Se pravi, da gre za v bistvu nek izmišljen prizor. V sodelovanju z ustvarjalno ekipo vezeninarjev iz projekta Erzigoj Art je med drugim nastala prostorsko-zvočna instalacija Plesoči medvedi. Spet gre za eno zgodbo medvedov iz Bolgarije, cirkoških medvedov, ki so jih v bistvu na krut način trenirali, da so začeli plesati. In seveda, ko so se naravovarstveniki uprli temu načinu treninga, so pač medvede spustili v nek rezervat in tam so v bistvu medvedi tako strenirani, da so še v bistvu kar naprej hodili v bistvu tako, kot da plešejo. Del instalacije je avtorska glasba Alda Kumarja in Saša Kalana, ki v svojo zasnovo upenja zvok delujočih šivalnih strojev. Leben na tokratni razstavi predstavlja tudi v serijah nastajajoče lesene objekte. In če so se recimo najprej pojavljale domače živali, je potem z leti zamenjal za cirkuške živali in na tej Reichenburški razstavi je v bistvu na mesto živali uporabil zrcala. Ko gledalec v bistvu stoji pred temi gajbicami, kamor slika živali, se v bistvu postavlja v pozicijo vprašanja, ali stoji pred rešetkami, ker v bistvu nakazujejo neke rešetke, ali za. Vladimir Leben je odraščal v Sevnici, slikarstvo pa je študiral na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani, kjer še danes živi in ustvarja. Razstava na gradu Reichenburg je na ogled do konca junija. V Krški dvorani v parku so na ogled postavili razstavo članov slikarske sekcije Društva likovnikov Krško oko z naslovom Zaznamovani čas. Člani Društva likovnikov Krško oko se predstavljajo z razstavo slik, ki so jih ustvarili v tem zaznamovanem času, ko zaradi epidemije niso smeli obiskovati tečajev in delavnic. Razstavlja 26 članov, vsak se predstavlja z eno sliko. Tehnika je akril in olje na platnu, teme pa zelo raznovrstne. Na ogled je veliko abstrakcije in tihožitja. Nekaj je realističnih slik, med razstavljenimi deli pa najdemo tudi karikaturo. Ustvarjalna žilica jim kljub epidemiji ni dala miru, zato so ustvarjali sami. Ustvarjali smo sami doma, lani smo krmarili med temi ukrepi in smo prekinjene tečaje imeli in delavnice, ampak smo v glavnem plan do novembra realizirali vse razstave in tečaje. Odpadla sta samo kiparski in slikarski tečaj, ki sta bila planirana v novembru in decembru. Potem se je pa vse ustavilo, delali smo sami doma in ta razstava je plod teh ustvarjenih slik, ustvarjenih v tem času. Predsednico društva sicer skrbi, da bo zaradi danih razmer oziroma odpovedanih tečajev stagniralo znanje članov. Nekateri imajo že svoje ateljeje doma in samostojno delajo, v glavnem smo pa vsi odvisni bolj od tečajev in ustvarjamo v glavnem na tečajih in delavnicah. Čeprav so časi še vedno negotovi, so plan za letošnje leto vseeno zastavili ambiciozno in optimistično. Trenutno imamo tečaj kiparstva pri Akademski kiparki Dragici Čadež Lapajne. V aprilu že planiramo tečaj pri akademskem slikarju Janezu Kovačiču. V maju in juniju planiramo delo abstraktnih del pri Jerci Šantej. Tudi ekstempore imamo že planirano v začetku maja na Ribniku v Brestanici, potem pa v jeseni še slikarski tečaj pri Rajku Čubru, pa še en kiparski tečaj.
Seveda, če bo epidemiološka slika v redu. Razstava Zaznamovani čas je na ogled do 20. aprila. Izgradnja prizidka Valva Zorjeve knjižnice Krško dobro napreduje. Kletni prostori so gradbeno dokončani, marca pa so potekala betonska dela v pritličju objekta. V starem mestnem jedru Krškega pospešeno poteka gradnja prizidka Valva Zorjeve knjižnice. Lahko rečem, da projekt gradnje nove knjižnice napreduje skladno z načrti. Trenutno potekajo betonska dela, se pravi že v nadgradni, se pravi v pritličju. Kletni del je praktično gradbeno končan. Vrednost prve faze investicije znaša 4,4 milijona evrov. V sklop te prve faze gradnje bo potem šla tudi rekonstrukcija starega zidu, se pravi mestnega obzidja, in po mestnem obzidju naj bi načrtujemo tudi izgradnjo postajališča za ta avtobus, ki je torej potujoča knjižnica za celotno Posavje, skratka tudi naj bi potem njegovo počivališče oziroma mesto, kjer se bo potem tudi vršila menjava knjig. Prva faza objekta naj bi bila končana januarja naslednje leto, druga faza, ki bo obsegala obnovo samostana, pa bo prišla na vrsto po dokončanju prve faze gradnje. V naši knjižnici smo res veseli, da gradnja poteka tako kot poteka. Iz občine imamo informacijo, da vse poteka prav po terminskem planu, tako da smo res veseli in se veselimo aprila 2022, ko naj bi prizidek bil končan in naj bi mi šli v te prostore. Seveda bomo še bolj veseli leta 2023, ko bo prenovljen še samostan in bomo imeli res knjižnico odprto za uporabnike in nudili vse, kar sodobna knjižnica mora ponujati. Kot še dodaja direktorica Valva Zorjeve knjižnice, bo prizidek skoraj v celoti namenjen uporabnikom, z naložbo pa bodo pridobili dodatnih 1600 kvadratnih metrov površin. V bistvu pripravljamo gradivo, pripravljamo vso tehnologijo, ki jo seveda bo potrebno nekaj dokupiti, nekaj prestaviti in pa v bistvu ves čas razmišljamo, kako bomo v tem mestnem času, ko bo prizidek že končan, pa se bo samostan še adaptiral, kaj vse bomo morali postoriti v tem mestnem času in kako delovati takrat. Na gradnjo prizidka in občasen hrup so se že privadili, dodaja Lobnikar Paunovičeva, saj vedo, da bo pred njimi kmalu stala nova knjižnica, ki so jo čakali več kot 20 let. Vsestranskega glasbenega ustvarjalca Roberta Petana posavsko in širše občinstvo pozna kot kantavtorja, člana številnih glasbenih zasedb pa tudi kot pisca glasbe za svoje glasbene kolege. Obiskali smo ga v studiju v Brežicah. Dobro jutro, dober dan. Moje ime je Robi Petan. Tlele smo v Brežicah, v mojem skromnem, a prečudovitem studiju in zelo me veseli, da vam lahko malo razkažem. Tle je vokalna kabina. Tukaj je par inštrumentov, ki jih definitivno ne znam dovolj dobro, da bi vam lahko zdaj kaj pokazal in se važil pred vami. Tlele imamo pa moja najljubša neživa bitja. Ti si živ. Tlele vseh ne bi izpostavljal, mogoče najrajši oziroma največ uporabljam tole. Ta je sezonska delovna kitara. Ena taka Martinka. Najljubša kitara trenutno mi je tale, ki so mi jo zrihtali v Krškem. Tista je samo za okras in je daleč najbolj zapostavljena kitara, ampak ko sem jo kupil, ni bilo tako. Kot za večino kitar. Tukaj so sinti, ampak največ uporabljam tole, ker midi, ker lahko popravljaš stvari. To je moja najljubša soba v Brežicah. Tlele daleč največ časa preživim. Ogromno talentirnih ljudi pride pomagati. In me veseli, da vas lahko tlele posedim, vam skuham eno kavo, ki je dobra samo za kamero, ker definitivno ne znam kuhati kave, pa se malo pominemo o tem, kaj se tle dogaja. Trenutno se ukvarjam večinoma z glasbo. Torej, pišem za pevce, za pevke, jim delam material, snemamo tukaj za razne festivale, za podobne zadeve. Montiram video nastope za glasbene šole. Tako, vse, kar se dogaja, v bistvu se dogaja tu, samo v drugih programih. Brežice so tako polne dobrega talenta, da ko ljudje slišijo za Brežičane, ki so dobri, je že prepozno. Ker je toliko enih dobrih, ki mogoče pa sam pišejo komad nekje zdaj, ali pa snemajo to, ali pa imajo, ne vem, tak glas, da ono, naslednji, ne vem kdo. Res, res velik talenta je tlele in zelo rad
pomagam komerkoli ali pa se ne vem, lotim nekih projektov z komerkoli, ki tlele, ki rad krat muzicira, pa da smo približno na podobni valovni družini, kar se mi zdi, da v Brežicah itak več ali manj smo vsi. No. Konc maja dajem ven ploščo kant avtorskih skladb, ki so zdaj se počasi pisale, ne vem, leto dve. In sem zelo navdušen, no, ker je založba Celinka me vzela pod okrilje, imamo en koncert v sklopu festivala Godi Bodi z ogromno prav tako odličnih glasbenikov in dajemo ven ploščo in bo koncert. Jaz upam, da bo živo, ampak če ne bo, bo pa pač preko interneta. Koncert v glavnem bo, so nam zagotovili in pride, ne vem, 10-12 komadov res takih frišnih. Če sem se s čim ukvarjal, od najmanjšega je bilo z glasbo. Torej, moje igrače so bile ponavadi neke male kitarce plastične ali pa vem, babica me enkrat kupila en set bobno, tak miniaturn ali pa eno malo harmoniko sem imel, pa sem pol to špil. Zmer je bilo to ono, jaz bom pač muzikant, ker to je edino, kar res bi rad počel. In pol sem šel v glasbeno šolo brežiško, so me, hvala Bogu, obdržali, ne vem, 7-8 let na kitari, pa mi je to zelo, zelo prav prišlo. Potem se je pa kar naenkrat, pa ne vem, pa tist band, pa un band, pa rockerski band, pa pisanje komado. Mislim, meni začet band mi je nekaj najljubši na svetu. Ono, dobro, ime je zbrat, ampak tako, kdo bo igral, kaj bo igral, kako bo igral, kjere komade bom igral. In mi je enostavno, čist v vsem, kjer se muzikant najde, mi je zaenkrat zelo, zelo toplo. Še nekaj ti moram pokazati. Tale outfit je pa za moj alter ego. To dvoje hkrati je elektronika. Zdaj, najlepše je, ko ne veš, kaj bi delal sam sabo, pa greš, pa nekaj mencaš, pa nekaj treba narediti, pa mencaš pol ure in pokor naenkrat. Poti pa le rata en takt ali pa nekaj, kaj te, wow, na tem bi pa lahko delal. In pol imaš, ne vem, dva dni totalno opečana in si rešen in delaš samo to. To je najboljša stvar, kaj se lahko zgodi. Ostale dni pa probavaš to, da seš. Pa takoj pride ono, ha, bom jaz imel to za sebe, ha, poznam koga, ki bi to mogoče lahko pel, kdo slučajno potrebuje kaj. In pa imaš teh projektov odprtih milijone in milijavžnite. In ko mi čakaš, da nekdo pride, ki te vpraša, ej, ka imaš mogoče kaj, ne vem, zdaj je pa na slovenska popevka, ej, zdaj so pa melodije Može sonca, ej, zdaj je pa, ne vem, nek v Beli Krajini nek festival, ali imaš ti mogoče kaj, in pa tak, veš, da imam, mislim, tudi če nimaš, veš, da imam, itak, dok boš ti prišel v Brežice, bom jaz posnel, se ni panike, ampak, da je tako, da pariš, to je grda beseda, da spravljaš v isto zgodbo. Ljudi, ki bi radi kaj povedali, pa material, ki ga mora nekdo povedati. To je magija, to je super. In ene stvari res lepo sedejo eno z drugim. No. Eni ljudje so narejeni za ene komade, eni komadi so narejeni za ene ljudi in pol to probaš čim bolj najdeti nek meč. Koncerti so, kakršni so, so, kjer so. Zdaj je že prišlo toliko ene ponudbe na internet koncertov, da se ne morem meni pritožati, da je ni. Uživo je pa tako. Privatke, ne. Kaj ne rečem. Pa ne zdaj za 50 ljudi, ampak hvala Bogu imam srečo, da ogromno mojih prijateljev je glasbenikov. Ali pa ogromno glasbenikov, ki so res dobri, smo si nekak kolegi. Pa ne vem, eni se dobijo, pa ne vem, pa kaj se vem, delajo to, pa uno, pa tisto. Mi, ko se dobimo, pač sam prinese človek še harmonko zraven, pa prinese zraven, ne vem, klarinet, ali prinese zraven kontrabasa in tako, in potem se tle malo musicira, mogoče se kaj posname. Tak, ne bi se zdaj, bogi smo, ampak delaj s tem, kam imaš, no, se zmeri. Spoštovani gledalci, to je bil pregled kulture. Hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.